Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. V tokratni oddaji smo namenili pozornost edinemu, še delujočemu mlinu na reki Muri, ter se podali na Goričko, kjer smo preživeli čas v neokrnjeni naravi v družbi konj. Naš obisk in ogled v oddajah Mura Raba Tur tokrat namenjamo še edinemu delujočemu, plavajočemu mlinu na Muri, v Prlekiji, Babičevemu mlinu v Veržeju. Nepremičninski spomenik je vpisan v Register kulturne dediščine Slovenije in svojo nemirno in zanimivo preteklostjo vabi, da si ga ogledate. Tokrat nas je v naši oddaji Mura Raba Tur naša pot vodila v Prlekijo. Natančneje v Veržej, kjer smo obiskali Babičev mlin na Muri. Leta je danes še edini plavajoči panonski mlin v Prlekiji in etnografska, zgodovinska in turistična značilnost dežele ob Muri. Gre za edinstven objekt slovenske kulturne dediščine neprecenljive vrednosti. Zaščiten je kot kulturni in tehnički spomenik in predstavlja vez med preteklostjo, sedanjostjo in prihodnostjo. Mlini so v Sloveniji narodna značilnost. Mura je na redkih rek, na kateri ni zgrajene elektrarne, hkrati pa edina reka v Sloveniji, ki poganja stari rečni mlin. Po ljudskem izročilu je Mura, ki ločuje Prlekijo na desnem in prek Mure na levem bregu, ob koncu 18. stoletja poganjala 69 mlinov. Po pripovedovanju naših pradedov pa jih je menda bilo še enkrat toliko. Leta 1910 je bilo na obrežju Mure, od Srednje Bistrice do Razkrža, še zmeraj 22 plavajočih mlinarskih hišic. Ob Muri se je uveljavil panonski tip mlina, ki je med mlini nekaj posebnega. To je plavajoči mlin, ki popolnoma ali pa delno plava na vodi. Gradili so jih zaradi tega, ker so reke v panonski nižini velikokrat poplavljale in ker je mlin plaval, se tako skupaj z dvigom vode dvigal tudi sam. Od starih rečnih mlinov je tako danes ostal le še Babičev mlin v Veržeju, za katerega zgodovinske knjige izpričujejo, da je bil zgrajen okrog leta 1890. Gre za plavajoči kombiniran mlin, kar pomeni, da je mlinarska hiša na kopnem, vodni pogon pa na Muri. V zgradbi na kopnem je stroj za mletje, ki ga preko jeklenice poganja veliko leseno vodno kolo nameščeno na dveh čovnih plavajočih na Muri. Zgodovina mlina je zanimiva in polna nesrečnih dogodkov, vendar pa ljubezen do mlinarstva bila močnejša od številnih ovir, kar nam je izpričal lastnik mlina in starosta mlinarjev Mirč Babič. Naš prvi mlin je bil leto 1912, ko ga je moj oče kupil od Kolmaničevega stanka Bočačovskega. In tak se je tudi mlinarstvo začelo. Tisti mlin je bil tam zunaj, pri nogometnem ogrešišči prvi, plavajoči se to reče. Ja. In tisti je po goru. No, ker je Mura do 23. leta tekla po tej stare struge. Tu, ne? No, potem pa oče na tistem mestu drugi mlin postavil, pa še tu vse voda bila. To so meni drugi povedali, pa tudi on mi je povedal. Ne? Kako je bilo izredno hudo to zlasti po zimi. Nekaj so nekaj takšne hude zime bile. No in ima je tisti mlin obstaja 3 leta in opet je po goru. Ja. Ta je pa pozneje postavil ta mlin, ta pa je od 1927. leta, no ta pa zdaj stoji. Plavajoči mlini so nekdaj mogli biti zaradi tega, ker te zajle, ki zdaj moč sem na obrežje prenaša, te zajle ni bilo. Prva zajla so in nas delali med prvo svetovno vojno. Po prvi svetovni vojni pa so se začeli te take mlini pojavljati, kot je to. Ne? V daljni preteklosti so požari opustošili marsikateri mlin. V novejšem času pa narava v obliki visoke vode kroji usodo Babičevega mlina. Tako je odnesla čovne, kumpe in mlinsko kolo kmalo po drugi svetovni vojni, a so Babičevi z garanjem in trmo leta 1947 zgradili na novo plavajoči del mlina. Tudi Mirč Babič, ki je nasledil očeta Jožeta kot lastnik mlina, se je z naraslo reko spopadal kar nekajkrat in tudi dan danes ostaja ob neurjih velika skrb za mlin. Jaz sem
1988. leta prvič naredila te čudne izpločevine. In te so naši domočini hodili tega gledati, pa se rekli, Jezus, zdaj si pa to tak naredila, tako da je še 100 let mir. Ne? Ja, te pa smo to tak malo brez dve brige živeli, te pa je samo dve leti bilo. Ja, vse vkup je odneslo, ne? No, vse vkup je odneslo in te tudi tistih šul je odneslo, eden pa je ostal, pa smo te enega imeli, te pa so opet mogli enega drugega, da je no, samo zdaj, da je dež gre, ali grmi, ni muzda, verbleš to. Jaz ne morem spati stonen, pa če je ob dveh, ob štire, jaz grem gledat, kak tu je. Mlin so Babičevi elektrificirali, da v sušnih mesecih ni bila ogrožena mlinarjeva eksistenca, kajti pridelovalci od blizu in daleč so vozili zrnje na mletje v vrže. Plačilo pa je bilo s tako imenovano merico. 10 kilo je bilo, vej to malo bilo, vidite, ne? Ja, malo je to izredno, to je skromno bilo, ne. No, poznije so že v Prekmori mlinari, kar so bili začeli 20 kil, samo so se pšenico takaj, ti so vzeli stran, ne. Na tehnici je zvaga, pa 20 kil vzijo, ne pa 10, to je izredno malo. No, naš mlin je tako malo večji bio, kaj imamo tudi je večji kapacitet imamo, mi imamo rečemo 3 voljce, da notri kamnov ni, in boš potli videti nad tistimi valjcnimi pa so grodi, da vsaki grod gre notri 3000 kil. Ja, to je dosta, ne? Ja. In nekdaj je to premalo bilo, zdaj pa je preveč. Da nekaj več tega dela. Melemo pšenico, koruzo, rž, pa ajde. Danes smo slučajno ravno ajde mlela, ne? Ajde je dosta dela, pa hitro se, mopa je na lasnost, da še najhitrije zmela, ne? Raznovrstna moka je še dan danes osnovni produkt Babičevega mlina. Mi vse delamo, mehko, pa ostro, pa krušno moko. Mehka mela je za pice, pa za krofe, ostra mela pa je za kruh, pa če je kakva slaba moka, nam nekde, ko je rž bila, lansko leto smo imeli, da rž ni taka bila, kot bi mogla biti, ne? Da je dež izprav. Te smo mogli ostro moko k svoji rženi moko mešati. Ja. Te je ostra moka ima moč, pa te je dvignulo, da je kruh bio visok, pa da je lep bio, ne? Pa če pa je pocaste bio, ne? Mlinar je težak, a lep poklic. In Mirč Babič še zmere vztraja. Sem, vidite, mlinar z dušo in s telom se odreče, tako so to nekdo rekli, ne? Jaz sem že od 47. leta mlinar, ne? Ja, te je zdaj bilo 74 let, ne? Star pa sem. 4. julija bio zdaj 86. Začel sem se učiti 17. avgusta 47. leta. Šola bila je najprej v Ljubljani, potem pa v Domžalo. In tam smo bili, največ nas je iz Prekmurja pa iz Spelahija bilo. Mojsterski spit pa sem jaz pri Dokležu je, ali v Beltnici pri gospodi, vej že je umrl, gospod Poredo še je bio tam. Eden izredno dober mlinar. Sedaj mlin vodi hčerka Karmen Babič, katerega je oče Mirč dal v upravljanje in pravi, da je pridna mlinarica. Dobro, rada dela, ne morem kaj. Če bi ženska druga ne bi mogla to delati, da ne bi tako sposobna bila. Za mlin pa je potrebno nenehno skrbeti, vedno znova in znova kaj popraviti na delo, ki je plavajoči. Vendar Mirč in Karmen ob mlinarskem delu in številnih turistih, ki dnevno obiščajo in se gledajo mlin, tudi to zmoreta. Mi jo s Karmen večinoma samo naredimo. Ne? Nekako vrage, če glih tu že vini žmetno hodi, pa notri dara v kolu, toto, ki se vek vrti, pa še notri gren, pa še zdržim, samo drugi dan pa me preveč boli se. Babičev mlin po zaslugi Karmen Babič zaenkrat obratuje nemoteno. Je brško ne danes edina mlinarica, ki upravlja to poslanstvo v tovrstnem mlinu. Upravljam 27 let, letos bo 27 let, prej sem delala 7 let kak trgovka. Jaz sem sicer zadnja generacija, za mano z naše družine ni naslednika, tako da če bo kdo imel interes, pa ka bi to delo, ni problema. Potem naprej, pravim z naše strani, pa nega več naslednika, jaz sem zadnja generacija, ki to dela. Nekšnega posebnega interesa za tote poklicnega, ker je tudi težek. Ni je samo to, kar je to delo notri v mline. Se toto delo še je najmanj, bolj je problematično kolo, ki je vune na vode, ker vedno kdo so poplava in velika voda,
problem je tisto, kar voda nosi s seboj. Še zmeraj je primarna dejavnost mlina mletje. K mlinu pa pripeljajo pridelke od vse povsod. Nekaj malega se zasluži tudi s turistične dejavnosti. Stranke so z celotnega Pomurja, pravzaprav tudi z celotne Slovenije. Po lanskoletni oddaji, ko je bil nemški znameniti koh Tin Melzer pri mlini, ko so snemali oddajo, je bilo leto že dosti gostov tudi iz Nemčije in dosti jih omenjene, ko so videli mlin v Nemčiji, pa kaj je bil Tin. Njihov Tin je bil v Sloveniji in ko se je oglasil tu in so prišli gledati tudi zaradi tega. Turizem je mali delček več tisto z mlino. Glavna dejavnost je pač predelava pa prodaja, to, kar se proda, s tem se tudi zasluži, pa s tem se tudi preživljam jaz. Ponudba mlevskih izdelkov je pestra in bogata, gre pa za izključne izdelke domačega porekla. Je ajdova moka, bela moka, kruzni zdrob, ajdova kaša, prosejna kaša, ržena moka. Namešamo tudi po želji, če se kdo kakšna stranka kaj zaželi, namešamo tudi bolj temno ali pa bolj svetlo moko skupaj, tako da je ne problem. Vse da ozmenite. Za naše potrebe imamo mi vse slovenskega porekla, od ajde do koruze, do pšenice, do rži, tako da je vse domače. Krade stranke vprašajo, ne, a je domače. Tako da lahko za gostovod rečemo, kaj je domočo. Gostoljubnost upraviteljice Babičevega mlina na Muri se izkazuje tudi skozi odpiralni čas. Praktično mlin odprt 6 dni v tednu. Glavno nedelja so zaprte, tudi kakšne praznike, tote večje so zaprte. Še pa kdo pa se da kaj zmenite, ko pridemo. Če si torej želite popestriti kakšen prost dan, ter želite potovati v preteklost, se odpravite v Vržej. Babičev mlin na Muri je zares nekaj posebnega. Pa ne zato, ker je vpisan v register kulturne dediščine Slovenije in ker je nepremičninski spomenik lokalnega pomena, temveč, ker boste v naravnem ambientu ob Muri podoživeli nekaj pretekle nostalgije. Od zunaj si lahko ogledate neverjetno leseno konstrukcijo, od znotraj pa si lahko ogledate ne le proces mletja moke, temveč tudi fotografije in preberete zgodovino, ki izpričuje dolgoletno tradicijo Babičevega mlina. Naravne danosti prek Murja ponujajo številne možnosti ekološkega kmetovanja. V Prosenjakovcih na meji z Madžarsko je zavod Kocljevina, kjer ekološko kmetujejo, pridelujejo in predelujejo živila, ter se ukvarjajo z ekoživinorejo. V sklopu oddaj Mura Raba Tur smo jih obiskali ter z ljudmi, ki kmetijo oskrbujejo, preživeli lep dan. Bodite del doživetja še vi, spoštovane gledalke in gledalci. Na naših potepanjih v sklopu oddaje Mura Raba Tur smo se danes ostavili tik ob slovensko-mađarski meji v Prosenjakovcih in sicer javni zavod Kocljevina tu nas gostijo. Organizacija, ki je sorazmerno mlada in skrbi za občutljive ranljive skupine naše družbe, se trudi seveda udejaniti tako kulturno, naravno in tehnično dediščino, jo ohraniti in s tem tudi nekako običaje in navade dežele ob Muri. Ukvarjajo se z eko ali bio živinorejo, prav tako pa pridelujejo in predelujejo bio pridelke, izdelke, ob tem imajo različne tabore in seveda veliko tega lahko doživite pri njih, ukolikor jih obiščete. Vabljeni tudi danes, ko otroci v počitnikovanju nekako se družijo s konji, jahajo in skrbijo za nje. Dobrodošli. Lelo Čaj od meje z Madžarsko je v Prosenjakovcih zavod Kocljevina, ki se ukvarja s ekološkim kmetovanjem, pridelavo in predelavo živil, s ekoživinorejo, s izdelavo naravne kozmetike, s ekološkim semenarstvom, zeliščarstvom in ljudskim zdravilstvom. Bogate naravne danosti dežele ob Muri ponujajo priložnost in možnost ukvarjanja s ekološkim kmetovanjem, kjer se na tem kraju dopolnjuje ta rastlinska pridelava in reja živali, na Kocljevini pa sledijo konceptu samooskrbe. Na kmetiji, ki jo oskrbujejo ljudje iz ranljivih družbenih skupin v Pomurju in prostovoljci, pridelujejo vse, kar so pridelovali naši dedje in pradedje v Panonski nižini. Zaposleni, kakor tudi obiskovalke in obiskovalci, pa tako pridobivajo znanja v pridelavi poljščin, zelenjave in sadja, predelavi v mlevske izdelke, sušenju sadja, zelenjave in zelišč, v semenarstvo in živinoreji. V sklopu ekokmetijstva poskušajo na čim bolj naraven način pridelati živila v skrbi za ravnovesje vseh ključnih elementov, kot so tla, rastline, živali in človek. To vrstno znanje je potrebno, ukolikor želimo v prihodnje dvigniti raven samooskrbe.
Alojz Kavaš, direktor zavoda Kuclevina, o tem razmišlja takole. Slovenski problem samooskrbe je v tem, da si ljudje predstavljajo, da bo sistem, da bo država poskrbela za nas, da bodo ti kmetje, ki delajo, vi morate pa toliko narediti, da bomo mi, ne vem, ne gre, to ne gre, to nikoli ne gre, te sistemske prerogative se nekako rušijo, zmeraj manje, zdaj za temi subvencijami. Seveda, ko bodo subvencije, pa se ne vem, kako bodo izgledalo takrat. Torej, moje stališče je, da ne more država samo skrbeti svoje nacije ali svojih državljanov ali kakorkoli že. Mi se lahko na ravni družine, na ravni roda, ne vem, rodovna posestja naša slovanska, ne vem, Anastazija ali kaj že, na ravni te rodovne posestje mi lahko preživimo. Število ekoloških kmetij oziroma pridelovalcev se iz leta v leto povečuje, kar prispeva k povečanemu zagotavljanju javnih dobrin, ohranjanju biotske raznovrstnosti in varovanju celotnega okolja. V prihodnje se prav od pridelovalcev v svetu v Muri pričakuje, da bodo nosilci samooskrbe. Absolutno, samo in edino na ta način, da pomurje, da bomo mi lačni, ne vem. Seveda bi fajn bilo, da bi preživeli tudi mi panonski Slovenci, karantanski Slovenci, ampak težko bo, težko bo. Zato se mi zdi pomembneje, da se karantanci ne zanašajo preveč na nas, ampak da skušajo sami iskati neke možnosti, tiste minimalne, ki jih, pogoje, ki jih oni imajo, da izkoristijo tiste. Mi smo pa dolžni. To je moje prepričanje, dolžni smo malo več, ampak težko bo, ker smo mi tudi razvajeni. In na podlagi tega, te naše tradicije, zato Kuclevina, zato Pribinovina, to se mi zdi, da je pomembno, slediti razvoju iz naše naselitve sem in videti, kako smo se lotevali teh problematik, koliko je tega vedenja še ostalo. Prav vedenja naših prednikov o pridelavi želijo na Kuclevini uživiti ter izročila prenašati na mlajše rodove, med katerimi je veliko prostovoljcev. Nastja Trubina iz Murske Sobote je v pomoč že več kot pol leta in pravi. Hodim pa sem tak enkrat tedensko, včasih, če mi znese večkrat, rada jaham, kaj pomagam na polju, pri oskrbi živali, karkoli je potrebno. Volonterstvo je način življenja in del vsakdanjika, druženje z otroci pa spodbuda in navdih. Delo z otroki je neke vrste šola tudi za nas, kako pač ravnati z njimi, kako jih zabavati, kako jim na zanimiv način prikazati nekaj življenjskega, kako vpeti vse skupaj nekako v igro, da bodo zainteresirani recimo tudi kaj, kakšna pravila, kaj mogoče doma delajo, pa jim ni zanimivo, pa jim na drugačen način kaj pokažemo. Z otroki delamo tudi, ko nimamo teh taborov, pridejo velikokrat kakšne družine ali pa iz šole, pa tudi imamo kakšne delavnice, pa s konji, kaj jih čistimo, pa jahamo. Jaz sem prostovoljka prav zaradi tega, ker zelo rada imam živali, tudi otroke, in to pomeni dosti več, kak pa nekaj materialnega, dosti več pridobiš, za osebno rast je tudi dobro in že samo druženje, domov odideš z bogat, z nekimi novimi spoznanji, navežemo nove odnose in lepo je res. Za obiskovalke in obiskovalce na Kuclevini poskrbijo vodene oglede. Na voljo je njihova hrana in pijača, možnost nakupa njihovih izdelkov, organizirajo učne delavnice samooskrbe, veliko pozornosti pa namenjajo razvoju čebelarstva z naravno kozmetiko. Ponudba zajema tudi različne tabore, kot je bil nedavni čezmejni jahalni tabor, prikaz starih kmečkih poljskih upravil ter krmljenje in oskrba živali. Vkolikor želite obogatiti svoje znanje z novimi izkušnjami v eko pridelavi hrane, izvedeti, kaj je iz bogate dediščine naših prednikov in otrokom, zagotoviti prelep dan med domačimi živalmi v nekrnjeni naravi, potem si vzemite čas in obiščite kmetijo Kuclevina v Prosenjakovci.
Zaključujemo današnje potepanje in vas vabimo, da se nam pridružite čez 14 dni, ko bomo odkrivali ponudbo za aktivno preživljanje prostega časa na madžarskem podeželju. Nasvidenje!